Oče naš, Ti si u nebesi, posvećeno voli Tvoje ime, pridi k nam Tvoje mjesto, zvoli se Tvoja volja, kako u nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes na svakdanji kruh i otpusti nam naše dugove, kako tudi mi otpuštamo svojim dužnikom i ne uvedi nas u šljamo, već reši nas u Tebe. Vedno smo vsako oddajo pod poti pričeli z molitvijo rožnega venca z sveto mašo. Bog vaj živi, dobri ljudje. Danes smo porobali v župninsko cerkev imena Marije na Sveti planini. Lepo pozdravljam tukajšnjega župnika Janija, hvaljen Jezus in Marija. In vesel sem, da ste z nami in pozdravljam tudi pozdrave naših poslušalcev oziroma gledalcev. Tudi jaz vse lepo pozdravljam, vse gledalke in gledalce, tudi vse, ki bodo to oddajo videli po spletu. Vesel sem, da se srečujemo tukaj v tej najviše ležeči župniji v Ljubljanski nadškofiji. Smo skoraj na višini 1000 metrov nad morjem, nad Zagorjem.
Vsekakor pa smo veseli, da nas povezuje Marija, Božja Mati, kateri cerkev je tudi tukaj posvečena, romarska cerkev, kamor priromajo tudi mnogi, pa seveda bodo v duhu lahko z nami tudi v tej cerkvi vsi gledalci in gledalke. Vsi se zatekamo pod Marijin plašč, da bi ona ostala dobrotna mati vsakega med nami. Tukaj na Sveti planini je lepo, morda našim gledalcem poveste, kje sem jaz danes vaš gost. Torej, ste na župnijski cerkvi Marijinega imena na Sveti planini. Župnija je v občini Trbovlje, drugače pa je župnija spadala nekoč pod Zagorsko občino. Zanimivost te župnije je, da cerkev leži na Kranjskem, zvonik pa na Štajerskem. Tako nekako bi lahko rekli, da poteka vmes metropolitanska meja med cerkvijo in zvonikom. Jasno pa meja ne sme biti neko področje, ne, ki razdružuje, ampak ki povezuje. Tako je tudi ta cerkev, Marijina cerkev, kraj, kjer se lahko povežemo tako iz obeh strani, tako iz Štajerske, tako iz Kranjske. Sem pri Romaju pa seveda tudi še iz drugih krajev, ker je romarska cerkev, Marija je mati vseh, ne samo morda izbranih duš. To ste zelo lepo povedali. Gospod župnik Jani, v tej župniji ste bili kaplan. Kako se počutite kot župnik med temi vašimi dobrimi ljudmi? V tej župniji sem bil kot kaplan. Ne povem, da je ta župnija v soupravi iz Zagorja, kjer sem redni župnik. Nekoč tudi sem bil tam kaplan. Leta 2011 sem prvič prišel v te dve župniji kot kaplan. Tukaj bil dve leti, potem nekaj časa, nekaj mesecev v Grosuplem. Leta 2014 pa sem se sem vračal kot župnik. Jasno župnijo poznal. Je bila pa sprememba, ko sem se kot župnik sem vrnil, se je tukaj bil vmes uveden v srednji verouk. In tudi sprememba v tem, ker je bilo prej v Zagorju več duhovnikov, je pač vedno šel eden ali drugi ali prej še nekoč tretji, maševal tudi na planino. Sedaj pa vsako nedeljo prihajam sem sam, se pravi po maši v Zagorju, me čaka še ta maša tukaj na Sveti planini ob 11. uri vsako nedeljo. Počutim se lepo, vidite, da je že okolje čudovito, sploh če je lep dan. Nek župnik je nekoč zapisal v župnijsko kroniko župnije Sveta planina, če prideš sem ob lepem vremenu, je kot bi našel nebesa. Tak dan imamo tudi danes, ne, ko snemamo to oddajo. Če prideš ob grdem vremenu, je kakor bi prišel v pekel. Največkrat pa so tukaj vica, saj vemo, da se tudi vreme zamenja, ni ne lepo, ni ne grdo. Pa sprememo tisto situacijo, kakorkoli je. Tako je tudi za sabo župnijo, so različni trenutki, tudi vsak duhovnik doživi v župniji tako lepe, kot morda tudi manj lepe trenutke, vse je pa treba sprejeti kot dar in kot Božji načrt, ki se izpolnjuje in se veseli do tega, da smo soudeleženi v tem načrtu. Preko Marije pridemo k Jezusu, nam morda na kratko predstavite tole župnijo Sveta planina, koliko je duš? Župnija je najmanjša župnija v ljubljanski nadškofiji, šteje komaj 100 duš. Ustanovljena je bila iz potreb romarjev leta 1900. Vidite pa, da je cerkev stala že prej. Bila je seveda prej zagorska podružnica, nekaj časa prej spadala tudi pod samostan Stična. Nastanek Božje poti tukaj pa seže zelo daleč nazaj, ko ne bi sem pribežala neka grofica, morda prav iz rodbine Gamberških in tukaj iskala zatočišča, bila je noseča, porodila je dete in se zaobljubila, če bo to dete preživelo in bo preživela tudi sama, dete to je dala ime Ana, bo pozidala tukaj na tem kraju tudi cerkev. Tako se je zgodilo, ne? In tukaj ne stoji samo mehna cerkvica, temveč velika cerkev Marijinega imena. Jasno pa je glavni shod ali pa glavno dogajanje tukaj v tej župniji na Anino nedeljo. Stranski oltar je posvečen Ani, drugi pa Joahimu. Takrat se tukaj zberejo ljudje od blizu in daleč, pride tudi kakšen od škofov. Imamo tako imenovani Anin shod, v katerem tudi nosimo tron z Marijo in se veselimo tega dogajanja. Vsekakor pa se bomo morda vprašali, zakaj je to glavni shod, ker je poleti, po zimi so tukaj težke razmere, takrat nas je tudi malo manj pri rednih nedeljskih mašah, bolj kot ne domačini, ki so raztrešeni tot okrog po hišah, po kmetijah.
Drugače pa torej v poletnih mesecih pa sprejemamo tukaj najrazličnejše skupine romarjev, ki pridejo sem in se zatekajo tudi k planinski Materi Božji. Torej, kot rečeno, župija je majhna, imamo pa tudi kar nekaj skupin, tu je skupina bralcev, župnijski pastoralni svet združen z gospodarskim svetom, tu so ministranti, veroučna skupina je, potem pa tudi tukaj vsako nedeljo pripravijo čaj in kavo za župnika in za sodelavce, ki pridejo, tukaj je ljudsko petje, prihaja tudi organistka vsako nedeljo igrati in spremljati to petje, orgle smo popravili v zadnjih dveh letih, pa nas čaka še eno popravilo na njih. Sicer pa ima župnija tudi še eno podružnico, to so Čebine, posvečena je tam cerkev Svetemu križu, tam je pa maša enkrat na leto, ponavadi prvo nedeljo v mesecu avgustu. V župniji, ker je tukaj tudi župnijska cerkev, vodimo tudi vse matične knjige, jasno, župnijska pisarna poteka v Zagorju, nujne stvari naredimo tudi v tukajšnjem župnišču, ki pa je bolj kot ne v razpadajočem stanju, se tukaj že več desetletij ne živi noben duhovnik, zadnje bi bil menda tukaj kot redno živeči pred drugo svetovno vojno, tako da si lahko predstavljamo, da so razmere pač take. Vsekakor pa župnija kot taka skuša iti naprej živeti, dajemo ji življenje, ne, v želji, da bi tudi tukaj, ne, na tej najvišji točki Ljubljanske nadškofije, kjer stoji župnijska cerkev, vendarle tudi Božje kraljestvo raslo in se širilo. Sem David Adamle, sem kateket na Sveti planini. Veruk na Sveti planini poteka v dveh skupinah. Ena skupina je za mlajše otroke, ena pa starejše. Imamo jih razvrščene po starosti nekje od 1. do 5. razreda, pa od 5. do 9. Prva skupina se osredotoča bolj na barvanje in tako bolj otroško katehezo, se pravi, da preko igre spoznavajo evangelije in Jezusa. Starejša skupina se pa že poglavlja v otroško svetopismo, se tudi bere kaj iz ta pravega svetega pisma, se pravi, unga, originalnega. Otrok je 12. Leto smo dobili še dva nova, prejšnjih let jih je bilo 10, tako da se skozi giba tam nekje od 10 do 14 otrok, odvisno od leta. Študirate tudi na otroških fakulteti, ne? Ja, to je res. Kako je tam? Fajn. če bi povabil na teološko, seveda bi povabil na teološko fakulteto. Teološka fakulteta je zelo razširja obzorja in poglabila tudi verano. Jaz moram reči, da sem jo poglobil na teološki fakulteti. Sem Aleš Razpotnik, sem občasno pridem po romat, sem na Sveto planino, sicer sem organist, je pa danes tudi orglo pri tej maši in ne povem, da tukaj je orgla ne vsako nedelo, orgla gospodična Tina Pangaršič. Sicer pa je tako, kot se za romarski kraj spodobi, tu zelo živo ljudsko petje, občasno je tudi kako otroško petje, predvsem za polnočnico, sicer pa, kot sem omenil, res ljudsko petje živi tukaj. Zdaj približno obdobje 10 let orgle niso funkcionirale, tako da je bilo malo v zatonu, ampak sedaj smo obnovili delno orgle, delno jih pa še bomo in tako se spet uživlja ta tradicija slovenska, se pravi, kdor poje dvakrat moli in slabo ne misli in zato ne se tako ohranja tudi v vseh romarskih svetiščih kot tu na Sveti planini. Jaz sem pa Magda Adamič, rojena na Sveti planini pred 80 leti. Moje rojstne hiše ni več, ki je bila mežnarija včas. Moj oče je bil dolg časa organist tukaj na Sveti planini. Smo 42. leta smo se mogli dol preseliti, ker je bilo nekje, so takrat nekaj požgal. In po 10 letih smo se spet vrnili na planino, nazaj na Sveto planino. To sem pa na zadnje 2 leti hodila peš v Trbovlje v gimnazijo. In tako da smo svoje skupaj. Zdaj sem pa že od 53. leta v Ljubljani. Hvala lepa. Sem pa Urška Zlakar Vnuk, županka Svete planine. Tukaj v cerkvi nekako predstavljam bralce Božje besede. V bistvu ne se več semenamo, vsako nedeljo pač se določimo sprot, kdo bo bral, kdo je prisoten.
Načeloma se že prej malo pripravimo, da se pač ogleda, kaj bo. Lahko še povem v bistvu, da v zadnjem času so bilo vse glasnejše, tako govorice pač nekako se sliši, da Nadškofija pač je pripravljena to, da bojo te manjše župnije se ukinile. Glede na to, da smo mi pač najmanjša župnija v Nadškofiji, najviše ležeče, je bilo pač tudi rečeno, da mogoče bo tudi naša župnija med temi ukinjajočimi se. Lahko rečem, da smo v bistvu bili vsi kar zelo presenečeni zaradi tega, no, nekako razočaran, ker naša župnija kar živi. No. Skozi se v bistvu dosti dogaja, imamo skozi razne dogodke, naprimer prejšnji teden je bilo obhajilo, prvo obhajilo. Vsako leto imamo pač Anino nedeljo, ker se zberajo pač razni romari. Župnija kar živi, no. Tudi recimo dosti mladih je v ruku, skozi se prihajajo določeni novi. Dobivamo se tudi tako še izven nedeljskih maš, nedeljskih srečanj. Ne. Je pa nekako tudi, nam to pomeni dosti, no. Ta nedeljske maše so, niso same maše, ampak je tudi druženje v bistvu cele župnije skupine. Da se pač dobimo, malo pogovorimo, pač tudi v teh cerkvenih zadevah, pa benem tudi druge zadeve. Ne. Nekako župnija tudi s tem po moje postane bolj povezana. Ne. In tudi zaradi tega se mi zdi, da je pač smiselno, da te nedeljske maše da ostanejo. Čeprav verjamem, da pač je težko tudi za župnika, ki je pač dosti obremenjen. Ampak sama župnija pa s tem nekako živi in raste. No. Želel, mi bi vse naredili, da bi pač tako ostane. Tudi mislim, da smo morske pripravljeni. Vse se pomaga, ne? Vse si pomagamo, kakor se le da. Je pač tudi tak čas trenutno, da pač smo vsi tudi dosti obremenjeni z osebnimi zadevami, službe, družine, otroc. Ampak zmer se najde, no. Z župnijo pa za tisto, kar nam je res pomembno, se čas najde. Ne. In ker je, se tega tiče župnijskega življenja, mislim, da je tle kar, no. In upamo, da bo tako tudi naprej ostalo. Dosti mladine, ne. Pač vzadej še dosti otrok in da se s tem pa župnija tudi nadaljuje. Ne. Župnijsko življenje, povsem. Pozdravljeni, sem Andraž Nuk. Sem, hodim na Sveto Mašo tukaj na Sveto Planino. Sem ministrant, nas je okoli 10 v celi župniji. Na mašo se pripravimo tako, da pridemo okoli 15 minut prej. Pripravimo vse stvari in se še sami pač pripravimo na mašo. Maša nam pa pomeni pač veliko, ker je enkrat na teden, da se srečamo z Bogom ponovno. Ja, pač. So pa tudi ostali ministranti so zelo pridni, pač pomagajo, redno pridajo k maši. Začel sem ministrirati pred okoli 4 leti, ko sem naredil prvo obhajilo. In se je tukaj tudi naredila, mislim, ko sem naredil obhajilo, sem začel tukaj ministrirati. Tedaj nas je bilo manj kot je zdaj, kot jih je zdaj. Bilo nas je okoli 4-5, od tega smo po 2 ali 3 prihajali k maši. Tukaj na Sveti Planini je zelo lepo, maše niso predolge in upam, da se nam še vi, da se še nam še vi kdaj pridružite. Pred par letom, ki je bil še v Zagorju Matjaž Križnar, smo veliko tukaj obnavljali, ker je bil on strokovnjak na tem področju, ker je bil ta prvi gradbenik, potem šele župnik in smo precej obnovili tukaj. Da bi vse razlagal, traja to dolg. Vse se vidi, ki je obnovljen, motor je tako cirkev kot nova. Ne. Treba bi bilo še odzunji fasado, sam žal financ, prvankov je zmeral. Ne. To se ve. Tukaj je farano bolj malo pri nas, ker je področje boje hribosk, ne, tudi ljudini velik. Vjerujem mejnega Boga, očeta vse pomočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in mejnega Gospoda, Jezusa Kristusa, edino rojenega Sina Božjega, ki je iz očeta rojen pred vsemi veki in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen, neustvarjen, enega bistva z očetom in je po njem vse ustvarjeno.
ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se je utelesil po svetem duhu iz Marije Device in postal človek. Bil je prikrižan za nas, pod Poncijem Pilatom je trpel in bil grob položen. In tretji dan je od mrtvih vstal po pričevanju pisma in je šel nebesa, sedi na desnici Oče in bo spet prišel v slavi sodi žive in mrtve in njegovemu kraljestvu ne bo konca in v svetega duha, Gospoda ki oživlja, ki izhaja iz očeta in sina, ki ga z očetom in sinom volimo in slavimo, ki je govoril po prerokih in veno, sveto, katoliško in apostolsko cerkev, priznavam en krst, odpuščanje grehov in pričakujem vstajenja mrtvih in življenja v prihodnjem veku. Amen. Drži, da smo na hribu planine, lahko bliže Bogu. Kako pa vidite vi, mladino, v vaši župniji? Drži, da smo bliže Bogu, se smo bliže nebes na taki višini, predvsem pa, kjer je Marija, ne? Tam smo tudi bliže Bogu in tukaj je Marijina cerkev in če se zatečemo k Mariji, smo bliže Bogu. Jasno, Marija je mati nas vseh, tako starejših ljudi kot tudi mladine, ne? Mladine je, hvala Bogu, v župniji Sveta planina še kar dosti, ne, glede na ostalo prebivalstvo, rekli smo, da je 100 duš, lahko bi rekli, da kar eno dobro tretjino predstavljajo mladinci, ne, ali pa bomo rekli otroci, to je eno upanje za ta kraj, če se ti otroci ne bodo odselili, pa še druga stvar, če bodo ohranili vero v Boga in tudi prisrčen odnos do Božje Matere Marije. Kaj narediti, da bomo lahko še pomagali družini v teh težkih časih? Vsekakor podpirati družino, ne, na različnih področjih, posebej pa tudi moliti, ne, moliti za družino in podpreti vse dobre zglede. V vsaki župniji se najdejo dobri zgledi lepih družin, tudi tukaj na Sveti planini. Prav je, da se zna tudi te zglede uvrednotiti in seveda jih tudi spodbujati, da bi ustrajali. Smo še Slovenci, Marijin narod. Slovenci smo Marijin narod, to priča Sveta planina. Sem priromajo mnogi, ki imajo lep in prisrčen odnos do Marije in tudi Marijo, planinsko Mater Božjo, odnesejo nekako v svojem srcu nazaj na svoje domove in vejo, bili smo tukaj, priporočili smo se ji, ona nas spremlja povsod. Vemo, da je Marija ena sama, imenujemo jo lahko sicer po različnih imenih, tudi planinska Mati Božja in kot Božja Mati nas spremlja prav povsod in Slovenci se ji zatekamo z velikim veseljem, glede, koliko je cerkva neposvečenih, tudi smo v mesecu maju, ne, ko se posebej radi k njej zatekamo v Šmarnicah, še ostaja prisrčen odnos do Marije in želeti si je, ne, da bi tako tudi bilo v prihodnje. Morda bi še vprašanje navezali, kako je sedaj za Božje potništvo na Sveto planino z Romani? Ja, Božje potništvo na Sveto planino nekako je v nekem ponovnem razmahu, bilo je obdobje, ko je ta stvar zamirala, sedaj pa recimo je en tak prvi in najbolj pomemben dogodek tudi pred nami, zdaj je Anin shod, ne? Ko priromajo na Anino sem od blizu in od daleč, tudi iz Zagorja se gre peš, potem pridemo Romarje iskati tudi z Marijinim tronom, tukaj dol do križa, skupaj poromamo sem, kjer se potem dogaja glavna slovesnost, ki jo vodi kakšen od škofov. No sem pa seveda priromajo tudi iz drugih okoliških krajev, tako recimo iz župnije Trbovle, enkrat letno, na Vidovo, potem sem priromajo iz Dola pri Hrastniku, pa priromajo iz Zasavske Svete Gore, no danes smo bili priča, da so priromali iz Izlak, potem se pa najavijo še druge manjše ali večje skupine, ki sem pridejo in obiščejo planinsko cerkev in seveda tudi tukajšnjo podobo Matere Božje. Gospod župnik, kje imate moč, da ste kljub mladosti zelo blizu mladim in starejšim? Moč je v Kristusu, Kristus je vedno živ in vedno aktualen, je živ in aktualen za starejše in privlačen tudi za mlade.
morda na kratko, morda za tiste gledalce, ki še niso spoznali Božje ljubezni, kako lahko slišimo, da nam Bog spregovori? Ja, Bog nam veliko krat spregovori, prav kot ste rekel, ne, preko križa, preko trpljenja, tam nam je blizu, se je solidaren, je tudi sam trpel na križu, sprejel se trpljenje tega sveta, da nam bi pokazal bližino tudi v naših človeških vsakodnevnih trpljenjih. Vsekakor je treba reči, ne, da ko neko trpljenje pride, če se ga bomo ugibali, bomo morda zato še bolj trpeli. Jezus pravi, ne more biti nihče moj učenec, če križa ne sprejme in ga ne nosi za mano. Tako tudi mi, če križ sprejmemo pa ga objamemo, najprej premagamo tisto težavo in jo obrnemo v dobro. Morda kdaj imate svete maše žegnane v vaših dveh župnijah, ki jih opravljate? Torej, svete maše tukaj na Sveti planini so vsako nedeljo ob 11. uri. Žegnanje tukaj je septembra, ko se obhaja god Marijinega imena, navadno nedelja po prazniku Marijinega imena 12. septembra. Na čebinah je sveta maša prvo nedeljo v mesecu avgustu. Glavni shod na Sveti planini je na Anino, tako imenovana Anina nedelja. Drugače je tudi tukaj telovska procesija na nedeljo po prazniku svetega rešnega telesa in krvi. Na Binkošti je romarski shod ob 10. uri. Potem pa so tukaj še kakšni drugi dogodki, kot recimo božična sveta maša, že na sveti večer, ob 8. ko pridejo sem z baklami. Potem na sam Božič je tukaj sveta maša. Pa to so še potem drugi prazniki, ko tudi tukaj obhajamo sveto daritev. V Zagorju pa je cerkev posvečena Petru pa Pavlu. Tam je redno nedeljsko bogoslužje ob 9. Vsako nedeljo in zvečer ob 18. ali 19. uri, odvisno od zimskega ali letnega časa. Nedeljska maša je tudi ob sobotah ob 17.30. V Zagorju je žegnanje na Petrovo in Pavlovo 29. junija. Sicer pa je v Zagorju dogodkov veliko, ker je to mestna, velika župnija s 13.000 prebivalci. Imamo tudi na spletu svoja oznanila in vse dogodke tudi tam sproti objavimo. Ne bodo gledalci in gledalke morda prisrčno dobrodošli, da se kdaj ustavijo, ne bo v Zagorju ali pa celo priromajo sem na sveto planino. Jaz verjamem, da bomo v duhu molitve povezani z našimi gledalci, tudi tistimi bolnimi, ostarelimi. Kaj bi pa položili na srce našim gledalcem ob koncu te zanimive oddaje? Morda prav to misel, ki smo jo danes že razmišljali pri sveti maši, da nas Bog ljubi, da nas spremlja svojim očesom, v kakršnem koli stanju, starosti že smo. Bog nas je vzljubil, Bog nas spremlja svojim očesom in na svojim ljubečim pogledom želi objeti in nikoli zapustiti. To je sploh tolažilna misel v trenutkih, ko smo morda na tleh, da nas Božji pogled nekje išče in želi dvigniti, da bi šli pogumno naprej. Posebej pa nas spremlja tudi Božja Mati Marija, nas vse želi odeti svojim plaščem in tudi svojo materinsko dobroto. Jaz bi se ob koncu želel zahvaliti vsem župljanom za sodelovanje, gospodu župniku za sprejem in pogovor. Upam, da smo v tem kratkem času nekoliko prikazali tole sveto planino. Morda bi še povabil planince oziroma družine, da morda kakšno nedeljo poromajo k sveti maši, obišče to lepo Marijino svetišče in verjemite, da vam ne bo žal, kajti v oddaji se vsega tega ne da predstaviti, kar se da videti. Na koncu bi se pa poslovili za tisti morda že malo pozabljeni krščanskim pozdravom Hvaljen Jezus in Marija. Do naslednjega snidenja v vaši domači oddaji Od poti. Hvala za obisk in tudi vam obilo blagoslovo, kakor tudi vsem gledalcem, ki nas bodo gledali in poslušali. Naj prejmejo tudi veliko moči, Božje ljubezni in to lažbe. Pokloni gospod župnik Jani. Planinci, vi ste pa lepo vabljeni, da poromate v to lepo Marijino svetiče na Sveti planini. Pa spogum doma.